Zdravo, kmalo bo čas za novo oddajo, zato si le poglejmo teme današnjega infodroma. V mednarodni raziskavi o bralni, matematični in naravoslovni pismenosti ste se slovenski učenci in učenke odrezali nadpovprečno. A zanimivo je, da prav mladi pri nas med vsemi državami najmanj zaznavate pozitivna čustva, naprimer ponos in veselje. Preverili smo zakaj. V rubriki Podrobno pod lupo bomo razložili, kaj je to koronavirus, zaradi katerega je na Kitajskem zbolelo že več kot 600 ljudi. Strokovnjaki pa želijo preprečiti, da bi se začel širiti tudi drugam. Otroška poročevalka Ema pa se je ob novinarskih konferenci pogovarjala s smučarsko tekačico Ano Marijo Lampič. Ta je zaupala, kaj stori, kadar se ji ne ljubi trenirati. Če vas zanima, se nam pridružite nekaj minut po 18. na prvem.